Jaz mislim, da glavna motivacija tukaj je to, da ne želimo, da kraj zamre in pač, da rabimo neko kontinuiteto. Jaz verjamem in vem, da je zelo naporno v takšnem času delati dogodke, tudi mogoče bi se nekateri v bistvu strinjali s tem, da bi bilo bolj varno ne izvajati takšnih dogodkov, ampak še vedno se nam zdi, da kljub temu, da pač so takšni časi, kakršni so, da se trudimo, da res sprejmamo vse ukrepe in pač moramo v društvu, moramo in pač smo motivirani za to, da se dogajajo, da se kulturno dejstvujemo in da pač kulturno bogatimo naš kraj, tako da mislim, da je to glavna motivacija, da ta kultura v kraju ne zamre. Ima ogromen pomen, zato ker je pač tudi del neke širše zgodovine, ki je bila tukaj v Kostanjevici po drugi svetovni vojni, ki se je pa začela forma Viva, Dolenjski kulturni festival, ki je bil v bistvu en večjih festivalov v Jugoslaviji, kar se tiče umetnosti pa kulture. Tako da potem se je tudi Gogini dnevi so bili nostrnostni. Se mi zdi, da pač mi nadaljujemo zdaj to tradicijo in da je pač identiteta Kostanjevice v bistvu se formirala skozi kulturo in umetnost, ne pa skozi neke druge stvari in se mi zdi, da se tega ljudje mogoče malo premalo zavedamo tle v Kostanjevici. Mislim, da se moramo pač ful zavedati, da pač držimo neko vodilo, ne? Ker pač generična ponudba na festivalih je ogromno, ne? In se mi zdi, da mi smo pač izbrali en bolj alternativno smer in se pač držimo. Hočemo ponuditi nekaj novega, nekaj pač, kar ljudje še niso slišali, pa pripeljati mogoče že ful uveljavljene bende, hkrati pa tudi malo manj, da se lahko pokažejo, ne? Hočemo pač temeljiti na dobrem programu, da pač v bistvu se program je tisto jedro, no? Da ljudje po programu hoče prijeti sem. No? In to se mi zdi, da pač lahko hitro zaideš v neke, pač derata pol generično in tega nočemo. No? Se mi zdi, da pa moramo biti ful pazljivi pri tem.